Mislim, da zdaj lahko začnemo. En zelo lep pozdrav vsem skupaj. V mislih pozdravljamo najprej vse svoje kolege po svetu. To je Svetovni dan zdravnika družinske medicine in letošnje geslo je Krepimo duševno odpornost v spreminjajočem se svetu. Eksplicitno je mišljeno, da gre za duševno odpornost tako pri pacientih kot pri zdravnikih. Se današnji čas od nas zahteva pravzaprav zelo veliko. Glede na aktualno situacijo v našem okolju pa smo se odločili, da naslovimo dostopnost do izbranega zdravnika, lahko tudi dostopnost do zdravnika nasploh, ki je pogosta tema v diskurzih strokovnem in javnem okolju. In zato smo se odločili to temo osvetliti z večjih različnih strani. Najprej naj se zahvalim zdravniškemu društvu, ki nam je prijazno odstopilo prostor, pa PR službi Zdravniške zbornice za vso podporo pri organizaciji. Še enkrat vsem vam, predvsem pa tudi vsem govorcem, ki so si danes vzeli čas, da poklepetamo z vami. Prvi govorec bi bil profesor Igor Švab, kot dekan medicinske fakultete v Ljubljani, in danes smo se usmerili v rešitve in ne v iskanje krivcev, v pritoževanje in v negativne misli, tako da bo vsak od govorcev skušal svoje strani povedati, kaj naredimo, da bi pravzaprav dostopnost do zdravnika boljša. Torej, profesor Švab, kaj bi vi lahko povedali o tem, kaj akademsko področje naredi za to, da bo dostopnost do diplomantov zdravnikov enkrat res boljša? Ja, seveda je odgovornost akademske sfere do področja družinske medicine zelo velika. Tukaj se na fakulteti te odgovornosti zelo zavedamo, vemo pa, da so naše možnosti, kaj lahko naredimo, omejene. Naredimo lahko to, da imamo toliko velik vpis, koliko ga lahko zmoremo, da omogočimo zadostno število zdravnikov, tega se držimo, število vpisanih na medicinsko fakulteto v Ljubljani je zelo veliko. Predvsem je pa pomembno, da skozi program študija študentom že od prvega letnika omogočamo, da pridejo v stik z delom zdravnika družinske medicine na pozitiven način. To smo naredili s prenovo kurikuluma, po katerem se zdaj študentje s pacienti srečajo že v prvem letniku in že v prvem letniku tudi z delom zdravnika družinske medicine. Potem bomo pa vsebine z tega področja praktično skozi ves program in zaključek študija je predmet družinska medicina v 6. letniku, kjer študentje preživijo čas v ambulanti ob mentorju. Ne gre samo za to, da mi na tak način izobražujemo študente, ampak tudi za to, da na tak način zahtevamo od zdravnikov, ki s študenti delajo neko določeno kakovost dela in na tak način držimo nivo znanja zdravnikov na terenu na visoki ravni. Tako smo že pred dolgim časom uvedli sistem kliničnih mentorjev, mentorjev družinske medicine. Teh imamo zdaj približno 200, ki so posebej usposobljeni za poučevanje in prenašanje znanja. Kar se drugega akademskega dela tiče, je seveda tisto, kar mora vsaka stroka poskrbeti, to pomeni za raziskovanje in razvoj. Glede tega smo stopili ob bok vsem ostalim kliničnim strokam in imamo podobno, včasih še celo malo boljšo znanstveno produkcijo kot nekatere druge stroke. In smo zaradi tega kot družinska medicina vzor marsikateri evropski državi, ne samo tradicionalno jugovzhodni Evropi, ampak tudi nekaterim državam, ki se ponašajo z bistveno višjim bruto nacionalnim dohodkom kot Slovenija. Tako smo naše znanje sposobni tudi izvažati. Naš učbenik družinske medicine smo
prevedli in dali adaptirati ne samo na Hrvaško, ampak tudi v Ukrajino in tudi v Avstrijo, tako da imajo zdaj v Avstriji nacionalni učbenik, ki je po zgledu slovenske družinske medicine. S tem se res lahko pohvalimo. Je pa res, da o tem, ali se bodo za družinsko medicino mladi odločali, pa kurikulum fakultete, njen akademski razvoj ne vplivata bistveno. Pomembnejše so razmere v praksi, razmere v delu in študenti zelo pogosto, kot rečejo, izvrsten predmet, zelo nam je bilo všeč, izvrsten mentor je, ampak to delo je pretežko, se bom verjetno odločil za kakšno drugo stroko. To pa ni več v naši odgovornosti. Najlepša hvala, Igor. Samo v pojasnilo vsem, znanstvena produkcija pomeni število objavljenih strokovnih člankov v tujih in indeksiranih revijah. Na rok učbenikov bi pa vseeno povedala, da tudi po zaslugi profesorja Švaba vsakih 10 let pri nas izdamo nov učbenik. Stroka se spreminja, strokovne smernice ravno tako, tako da trenutno je bilo govora o 4. verziji učbenika, ki je šla v letu 2024. Igor, hvala, vsem nam je veliko veselje, kadar gremo mimo medicinske fakultete in je nova stavba že pogledala iz tal. To je ogromna zasluga, po več kot 40 letih medicinska fakulteta dobiva nove prostore. Mogoče kakšno besedo o tem, Igor, če smem? Ja, nova stavba... Sekundo. Jo, prosti, živa. Ne. Evo. Zdaj, nova stavba medicinske fakultete je tako, morate vedeti, da je to eden izmed 3 kampusov. To niso vse stavbe medicinske fakultete, ki načrtujemo, ampak je to prva. Ta ni samo pogledala iz tal, ampak zdaj že delamo fasado, tako da bo predana namenu junija prihodnje leto. In s tem bomo lahko omogočili vsaj deloma normalnejše pogoje za delo. Je pa seveda potrebno s tem investicijskim ciklusom nadaljevati. Ta stavba je tudi financirana z programa za okrevanje in odpornost Evropske unije, tudi je tudi Evropska unija prepoznala pomen te investicije in jaz se lahko sam zahvalim vsem sodelavcem na fakulteti, ki v tem projektu sodelujejo, pa vsem tistim, ki zdaj nekaj let potrpežljivo delajo v težjih pogojih, da jim bo potem lažje. Hvala lepa in opravičujem se za to logistično težavo. Jaz sem zdaj čisto počasi napovedala naslednjega govornika, to je primarij dr. Aleksandar Stepanovič. Tukaj je v večjih vlogah. Aleksandar je predsednik Združenja zdravnikov družinske medicine Slovenije, strokovni direktor zdravstvenega varstva Gorenjske in tudi učitelj na katedri za družinsko medicino. Zagotovo tudi ti našo tematiko dobro poznaš in rekli smo, da bomo navajali realne, ampak pozitivne podatke. Trend v smislu zanimanja za specializacijo družinske medicine se je od lani povečal za 100%, bi rekel en statistik. Realno je pa takole, razpisanih je bilo 119 mest. Lani se je na ta razpis javilo 25 kandidatov, letos pa 64 in to je res 100% več kot lani, še vedno pa samo 50% od tistih, ki jih potrebujemo. Tako da, Sašo, kako ti vidiš situacijo, a je res tako zelo pereča, da ljudje, tudi tisti, ki nimajo izbranega zdravnika, ne morejo dobiti zdravstvene oskrbe? Razumemo, da izbranega zdravnika trenutno ni mogoče dobiti, to je okrog 140,000 ljudi, ampak ali to res pomeni, da so prepuščeni sami sebe, da tako rekoč umirajo neoskrbljeni ali pa do zdravnika ne morejo priti? Prosim. Ja, Nina, hvala za tole vprašanje in iztočnice. Če dovoliš, bi se vseeno na začetku dotaknil tega mednarodnega slogana našega svetovnega dneva zdravnikov družinske medicine, to je krepitev duševne odpornosti v spreminjajočem se svetu.
Življenje je namreč vse bolj stresno in negotovo in ljudje se povsod po svetu spopadajo z vsakodnevnimi pritiski, s tesnobo, žalostjo in depresijo. In zdravniki družinske medicine smo tisti, ki lahko z zgodno intervencijo in poznavanjem celotnega življenjskega okolja nekako pomagamo ljudem zgraditi odpornost na stres oziroma jim pomagamo pri obvladovanju izzivov duševnega zdravja, še predno se iz tega razvije duševna bolezen. Družinska medicina ima edinstveno vlogo pri tem, torej pri ohranjanju in spodbujanju duševnega zdravja, zaradi poudarka na dolgoročnih odnosih, neprekinjeni oskrbi in pristopov osredotočenih na osebo in bolnika. Človeku v težavah prisluhnemo brez obsojanja in že samo to, da priznamo težave, je pogosto prvi korak na poti k ozdravitvi. Zagotavljamo neko sočutno podporo, empatijo, kar ljudem potem omogoča, da prebrodijo težke čase in se premaknejo k okrevanju. No, zdaj pa morda tisto, kar si vprašala, še posebej za ljudi s težavami na področju duševnega zdravja si je potrebno vzeti čas in tega nam pa primanjkuje. Povsod po svetu se soočajo z pomanjkanjem zdravnikov družinske medicine, v Sloveniji pa še posebej. Tukaj le, če dovolite, sem pripravil en tak zelo nazoren graf, kjer je prikazano število zdravnikov družinske medicine na 100.000 prebivalcev in vidite, da je Slovenija tukaj zelo na repu, za nami so recimo Bolgarija in pa Grčija, pred nami pa seveda številne evropske države, največ oziroma nekako najboljše stanje je v Avstriji, na Portugalskem, Irskem, so pa pred nami seveda tudi vse sosede, Italija, Hrvaška, Madžarska in že omenjena Avstrija seveda. Jaz sem prepričan, da si prebivalci Slovenije zaslužimo, da bi zdravnik družinske medicine imel za bolnika vsaj toliko časa, kot ga ima njegov kolega na Hrvaškem ali v Italiji, da ne govorimo o Avstriji. In torej rešitev ni v povečevanju števila opredeljenih bolnikov na zdravnika. Če bi bilo to tako enostavno, bi seveda, ne vem, lahko imeli samo 100 zdravnikov družinske medicine in bi vsak oskrbel 20.000 bolnikov. Seveda sem prepričan, da si take rešitve noben ne želi. V Slovenskem zdravniškem društvu oziroma Združenju zdravnikov družinske medicine že vsaj 15 let aktivno opozarjamo odločevalce na to pomanjkanje. Odločevalce, mislim tiste, ki so odgovorni za organizacijo dela v primarnem zdravstvu in to seveda nismo zdravniki družinske medicine, čeprav smo pogosto priročni krivec za to, ko gre kaj narobe. Seveda pa je bilo na tem področju, moram biti iskren, kar nekaj pozitivnih premikov. Število specializantov se povečuje, kot je omenila že docent Kopčavarjeva, in tudi sami nismo seveda stali križne rok in samo opozarjali, ampak smo naredili tisto, kar je v naši moči. Torej, spremenili smo pred kratkim, prenovili program specializacije iz družinske medicine, da je ta postal bolj zanimiv za mlade zdravnike po diplomi. Kot samo primer lahko recimo navedem, da smo v program specializacije vključili obposteljni ultrazvok, torej mladi specializanti se zdaj usposabljajo tudi za delo z ultrazvokom, za katerega računamo, da bo nekako postal standard v naših ambulantah v prihodnje, tako kot je pred recimo več desetletji postal stetoskop. Ravno tako smo spremenili način dela, vse več dela v smislu preventive in administrativnih obremenitev in pa tudi strokovnih kompetenc, kot je vodenje kroničnih bolnikov, prevzemajo naši sodelavci v timu, zlasti diplomirane medicinske sestre, ki samostojno vodijo kronične bolezni. Več o tem bi vam seveda znala povedati gospa Barbara Bukovnik, ki pa je danes zaradi bolezni žal odsotna.
Če govorimo o duševnem zdravju, širi se tudi mreža centrov za duševno zdravje, tako za otroke kot za odrasle, in to je tudi ena od stvari, ki nekako razbremeni zdravnike družinske medicine na primarnem nivoju, časovno predvsem v oskrbi bolnikov z težavami na področju duševnega zdravja. V teh centrih so že izven bolnišnic deležni obravnave se strani različnih strokovnjakov, od psihiatrov do psihologov, socialnih delavcev, torej res ene take multidisciplinarne obravnave, ki v sami ambulanti družinske medicine seveda iz več razlogov ni možna. No, vse to je nekako že obrodilo sadove, kot je že omenila docent Kopčavarjeva. Mi smo imeli najmanjše število specializantov v letu 2018, takrat jih je bilo res 25, no, v zadnjih letih pa to kar konkretno raste in imamo nekako tam od 60 pa do 70 specializantov letno. Seveda s tem ne moremo še biti zadovoljni, potrebovali bi jih nekako po naših izračunih vsaj 100, da se nekako nadomesti ta zaostanek za evropskimi državami in da se nadomesti nek val upokojitev, ki zdaj z generacijo, ki se upokojuje, prihaja in je dokaj številna. No, na koncu pa morda še odgovor na to vprašanje. Kljub vsem tem izzivom, ki jih na področju družinske medicine v Sloveniji imamo, lahko rečem, da je poskrbljeno za to, da na primarnem nivoju v osnovnem zdravstvu nihče ne ostane na cesti. Velika večina ljudi še vedno ima možnost izbire osebnega zdravnika in ima izbranega osebnega zdravnika. Za tiste, ki to nimajo, se odpirajo in so odprte tako imenovane dodatne ambulante, in pa tudi za ljudi, ki nimajo zdravstvenega zavarovanja, je poskrbljeno, delujejo tako imenovane pro bono ambulante v Ljubljani, Mariboru, Kranju, Kopru, kjer vsaj tisto najbolj osnovno oskrbo in zdravstveno obravnavo dobijo ljudje, ki nimajo zdravstvenega zavarovanja, kar mislim, da tudi v marsikateri bolj razviti evropski ali pa svetovni državi ni slučaj. Tako da, hvala lepa. Hvala lepa, Sašo. Pravzaprav vse, o čemer danes govorimo in o čemer se pogovarjamo, je nekako naša iniciativa, zdaj je bilo že podčrtano, organizacija zdravstvenega varstva je delo zdravstvene politike in ne nas zdravnikov, na katere pogosto pade senca krivde. V oblikovanju in fleksibilnosti zdravstvenega sistema pa poleg zdravnikov in zdravstvene politike zagotovo sodeluje še zdravstvena zavarovalnica kot pomemben deležnik in glas tistih, ki nas je pravzaprav največ. Vsi zdravniki smo tudi kdaj bolniki in ne narobe, vsi bolniki pa niso kdaj zdravniki. Ravno zato je gledišče pacientov za naše delo zelo, zelo pomembno in izkušnje nekoga, ki je bil tudi na čelu zdravstvene zavarovalnice, zdaj pa je kot varuh pacientovih pravic pravzaprav glas pacientov, predstavlja danes gospod Marjan Sušelj. Kje s temi svojimi bogatimi izkušnjami, gospod Sušelj, bi vi videli kakšen izhod iz te situacije? Ja, hvala za besedo, hvala za ta uvod. Pozdravljene kolegice, kolegi iz medijskih hiš. Dejansko je naloga zastopnika sprejemanje pritožb, in bom začel s pritožbami, čeprav sem bil eksplicitno opozorjen, da danes govorimo o rešitvah, ampak z vidika pacientov je pravzaprav možno, seveda, da izrazi nezadovoljstvo s tistim, kar se dogaja, in pritožbe so vedno odraz neke vrste, bom rekel, razvoja, razvojne stopnje in zmožnosti, ki jo ima družba na področju zdravstva. Moram reči, da število pritožb ne upada z leti, da je nekako konstantno. Tudi name se je lansko leto obrnilo približno enako število pacientov kot leto poprej. Nažalost so tudi vsebine zelo podobne. Ne bom danes govoril o problematiki čakalnih vrst, ker ni današnja tema, ampak dejansko je eno izmed najbolj perečih področij v pritožbah in, bom rekel, perspektivi ljudi problematika
dostopa do družinskega zdravnika. Približno 10% pritožb naleti direktno na to vprašanje, nimam zdravnika, nimam kam iti, kje naj ga izberem, ne morem ga zamenjati, tukaj se ne razumem, pa nimam možnosti izbire iti kam drugam. In to ni tako malo, no? To ni tako malo, čeprav večina pritožb pa se pravzaprav nanaša na problematiko tiste pravice do primerne, kakovostne in varne zdravstvene oskrbe. Potem so pa šele čakalne vrste na 3. mestu kot izražen problem. Če pogledam specialnosti zdravstvene dejavnosti, torej kje je največ pritožb, največ jih preleti dejansko na področje družinske medicine. Pa ne zato, ker delajo naši kolegi slabo ali da tam izresno kaj ne deluje, ampak zato, ker je tudi največ kontaktov z družinskim zdravnikom. Po statistiki, koliko kontaktov je bilo recimo v lanskem letu, je nekaj več kot 60% kontaktov pacientov dejansko bilo z ambulanto družinskega zdravnika. In vemo, da je pri nas v našem sistemu, slovenskem sistemu, vloga družinskega zdravnika pravzaprav neke vrste središčna, koordinacijska za zdravstvo, in če je dostop do družinskega zdravnika na nek način onemogočen ali pa moten, potem je seveda na nek način moten tudi dostop po celi, če tako rečem, oskrbovalni verigi v zdravstvu. Težje pride do specialista, težje pride do, bolniškega staleža, skratka, socialno-ekonomsko področje je lahko ogroženo. In vemo, tudi to vemo, da je ta družinski zdravnik tisti, ki ima najbolj, osebni stik z pacientom. Zdravstvo se je z leti, z razvojem zelo, razparceliralo, imamo specialista, subspecialista in tako naprej, ampak celega pacienta, celega človeka pa dejansko najbolj vidi družinski zdravnik. In zato je tu dejansko je po moji oceni, pa tudi po pričakovanjih ljudi z terena potrebno zagotoviti na nek način odprta vrata do družinskega zdravnika za vse paciente, ki to potrebujejo. Ni nujno za vseh 2 milijona pa toliko, Vemo, da smo živeli v preteklih letih za statistiko, ki je povedala, da je približno 60-70 tisoč ljudi ni imelo družinskega zdravnika, ampak ga niso potrebovali, ga niso rabili. Zdaj, nažalost, se je pa zaradi, pomankanja in tudi drugačnih normativov, standardov, dejansko to število povečalo in je zdaj tam nekje okrog 140 tisoč, kar pomeni, da od tistih 60-70 tisoč ljudi, ki niso potrebovali zdravnika, je zdaj kar nekaj takih, ki pa dejansko bi potrebovali do zdravnika, pa ne morejo do zdravnika ali pa, je ta pot na nek način zelo otežkočena. Iskreno povedano, te ambulante, prej smo jih imenovali za neizbrane, zdaj jih imenujemo za, boljšo oskrbo ali dodatne, niso ustrezen adekvat, niso ustrezna zamenjava za stalen odnos med zdravnikom in pacientom. Niso, lahko se tolažimo, da damo tisto osnovno oskrbo, tiste recimo administrativne storitve, pa tisto osnovno oskrbo, ampak ni to, ni to, kakor če imam jaz kot pacient stalnega zdravnika, ki mu zaupam, ki ga poznam, ki on mene pozna, in ko pridem naslednjič, ve, kaj je bila, zgodovina najinega sodelovanja v prejšnjih pol leta, 5 letih in tako naprej. Zdaj pa pride vedno do novega obraza. Konkretno je Ljubljana tukaj nažalost na dnu po preskrbljenosti, ima najmanj zdravnikov na število ljudi, ki gravitirajo na to področje in se pomaga. Moram
pohvaliti zdravstveni dom Ljubljana, pa tudi koncesionarji se zelo trudijo, ampak nimajo pač toliko ljudi, da bi ta inštrument vzpostavili do take mere, da bi dejansko bil zdravnik razpoložljiv, omogočen za vse tiste, ki tudi potrebujejo zdravnika pač takrat, ko so bolni in ko so v stiski. Razmišljal sem, kaj pravzaprav je možno narediti, da ne bi zdaj iskali samo in ponavljali, kaj ni možno narediti, kaj so težave. Dejansko lahko rečem, da je bilo že, tudi kolega Stepanovič je povedal, že kar nekaj narejenega v zadnjih letih. Verjetno se moramo zavedati, da ne bo čudeža, ne bomo imeli zdravnikov jutri več ali pa dovolj za vse paciente, če bomo ustrajali pri zdajšnjem načinu dela, in je verjetno smiselno razmišljati, kaj iz obstoječega sistema narediti, da bomo imeli na nek način več učinka ali pa boljšo, pokritost. Zame je zakon, da ima vsak zdravnika, za katerega se lahko opredeli do tistih 70,000 ljudi, recimo, ki do zdaj niso rabili zdravnika ali pa ki, recimo, v populaciji ne rabimo zdravnika, do tistega nivoja bi morali priti. S tem, da verjetno je smiselno razmišljati, kaj pri zdravnikovem delu narediti drugače, da bo lahko še kakšnega pacienta sprejel. In tukaj so neki poskusi in mislim, da so nekateri zelo učinkoviti, da se dejansko naloge znotraj družinskega zdravnika, znotraj tima, prenesejo na kakšne druge zdravstvene delavce. In tukaj vemo, da so že marsikaj odnesle ali pa prinesle tudi ambulante, referenčne ambulante smo jih včasih imenovali, pa zdaj kaj drugače. Ampak tukaj bo treba verjetno v tej smeri še na nek način dodatno prenašati naloge, obveznosti, pa tudi odgovornosti na sodelavce tima. Administrativne razbremenitve ni kaj novega, to termin je že znan, ampak še vedno vse smo poenostavili napotnice, pa so obnovljivi recepti pa tako naprej, ampak verjetno je skozi treba nekako, preverjati, kaj je tisto, kar je res potrebno delati na tem področju in kaj je tisto, kar mora zdravnik delati, kaj pa lahko kakšen ti drugi prevzame, ali znotraj tima, ali pa mogoče znotraj organizacije zdravstvenega doma, ali pa tudi kje drugje. Digitalizacija poslovanja. Mi smo pred nekaj leti poslušali skoraj da magične obljube ministra za zdravje, kaj bomo vse dobili v naslednjih letih. Ne vem, ko danes pogledam, kaj se dela v ambulantah in kako se dela, moram opažati, da gremo počasi naprej z zavemom ali pa s kakšnimi zadevami, ampak še vedno smo zelo pešno, če primerjamo zdravstvo z ostalimi, branžami v našem okolju, gremo prepočasi in ne damo zdravniku tiste podatke, ki so koristni in takoj in na enostaven način, prijazen način dosegljivi zanj. Tukaj verjetno imamo še kakšne možnosti za izboljšave ali pa sigurno imamo še možnosti za izboljšave. Omenjeni so bili centri za duševno zdravje, imamo še centre za krepitev zdravja, pa verjetno bomo še kaj imeli. Ali so te novosti, ki nastajajo postopno, ali so dobro, integrirane v celoto, ali je vloga družinskega zdravnika dobro opredeljena v teh novostih in učinkovita in koristna za dobrobit pacienta. Tukaj se mi zdi, da je pač realno potrebno nek čas, da se recimo centre za duševno zdravje, ki se ustanovi v nekem zdravstvenem domu, v nekem okolju, in da se ljudi povežajo z zdravniki družinske medicine na tak način, da je čim manj tega, izgube časa in denarja na koncu in kadrov, in da pridemo do dejansko tistih učinkovitih rešitev za ljudi. Tudi centri za krepitev zdravja niso zanemarjene, vzete. Tako da tukaj se mi zdi, da imamo še možnosti in priložnosti in tisto, kar me včasih boli, tudi kot človek, ki sem delal na sistemu, ko uvajamo novosti,
tukaj seveda usmerjam predvsem razpravo v smeri politike, ne, je treba te novosti tako premišljeno uvesti, da bodo delovale tudi v praksi. Ne. Tak paradoks, ki ni bil potem izpeljan, ko so predlagali nek zakon o pomoči pri samomoru in evtanaziji, so zdravniku naložili cel kup nalog, da zdravniki praktično niste bili vključeni v pripravo, ne veste, kaj naj bi delali, kako bi delali, niste sprejeli tega za svoje. Ne. Zdaj imamo pred vrati zakon o psihoterapiji, ne. Pomembna sprememba za družbo, ne bom rekel, je koristna, ni koristna ali je, ampak če stroka nasprotuje temu, je treba verjetno iti korak nazaj pa razmisliti, ne. Predvsem pa je treba jasno opredeliti, kaj bo ta nov profil delal in kakšna bo potem klinična pot, koga boste tja poslali, koga boste poslali v Center za duševno zdravje, koga boste poslali k nekemu psihoterapeutu, ki na koncu tudi medicinske izobrazbe nima. Ne. Take novosti so lahko koristne na daljši rok, ne. Na kratek rok pa dejansko vzbujajo pri vas, pri vaših kolegih verjetno velike stiske, na koncu pa tudi stiske pri pacientih. Ne. In če govorimo tudi o problematiki družinskega zdravnika in duševnega zdravja, ne, se mi zdi, da je to več kot pomembno vprašanje dan danes. Nisem prej omenil, največ pritožb je bilo na področju družinske medicine, na 3. mestu so pritožbe na področju duševnega zdravja. Tiste, ki preletijo na zastopnika pacientovih pravic. Ne. Stisk ljudi je veliko. Ne. Hiter tempo življenja je tak, da pač dejansko pritiska na ljudi in se pač vsi ne znajdemo v tem sistemu. Tako da tukaj verjetno je kakšni koraki naprej v krepitvi tega področja duševnega zdravja smiselno narediti, ampak res premišljeno, da ne bomo naredili več škode kot koristi. Potem v pritožbah so pogosto tudi take zadeve, ki so pravzaprav čisto tehnično-organizacijske narave, ne. Telefoni ne delujejo, noben se ne odziva, ure so predolge ali pa prekratke, za zdravnika so predolge za odgovarjanje, za pacienta so prekratke, nočem obtoževati zdravnikov, ne, ampak tukaj je stvar predvsem tehnično-organizacijske narave, ni stvar ambulante in zdravnika, ne, ampak to narediti in imamo neka okolja, kjer to odlično deluje, pa dobi pacient nazaj, klic in tako naprej, imamo pa okolja, ki, ne vem, pokličeš, pa te tam nek odzivnik, prvi ste v čakalni vrsti, počakajte, bodite potrpežljivi, pa čez 10 minut si še vedno prvi v čakalni vrsti, pa še vedno, samo da ti reče odzivnik, če ne boste prišli danes na vrsto, pa jutri pokličite. Ne. Če ti nič ni, seveda to ni problema, ne, ampak če si pa resno bolan in takrat iščeš verjetno pomoč, je pa ta zadeva nesprejemljiva. Še eno zadevo, pa potem bom zaključil, da ne bom predolg, digitalne storitve za paciente. Vemo, da se je v covidu precej zaprlo vrata družinske ambulante, imamo zdaj storitve nadaljavo, imamo dobre prakse, imamo pa tudi nekatera okolja, kjer je teh storitev mogoče preveč, toliko preveč, da že, bom rekel, vstopa v naprej vprašanje kakovosti in varnosti za pacienta. Imel pred 2 dnevi vprašanje, ambulanta ne sprejme pacienta, naj si on poslika, nekaj je imel pač vnosno votlino, naj si poslika vnos in pošlje sliko zdravniku, sestri, da mu bodo potem določili datum, ko ne pride na vrsto. Ne. Tukaj se mi zdi, da moramo počasi priti do nekih, bom rekel, standardov, koliko tega je smiselno, za katero področje so digitalne storitve smiselne, za katere pa mogoče tudi niso smiselne, pa seveda na nek način to tako diferencira, da ne bomo imeli osebnih obiskov jutri 5krat več, ker jih pač preprosto ne morete procesirati, ampak da bomo imeli za tista stanja, kjer so dejansko potrebni osebni stiki.
Tu se seveda postavlja vprašanje tudi, koliko, bom rekel, lahko pričakujemo od krepitve vloge pacienta kot samostojnega subjekta v zdravstvenem sistemu. Ne. Vemo, da ima zakon tudi dolžnosti pacienta, ne. Vemo, da je zdravstvena pismenost zelo pomembna, ne. In sem vesel, ker sem zadnjič sodeloval na nekem seminarju Ministrstva za zdravje, kjer so govorili o strategiji razvoja zdravstvene pismenosti in se sistemsko dela na opismenjevanju ljudi, ne. In te vlogi pacienta mogoče bomo jutri res namenili več, moramo nameniti več in odgovornosti pacienta za svoje zdravje. Tu bom zaključil, zame je družinska ambulanta, družinski zdravnik res biser slovenska zdravstva in ga moramo naprej razvijati. Imamo težave, imajo tudi Avstrijci, čeprav imajo več zdravnikov, imajo tudi, ne vem, vse druge države, ampak tisto, kar smo mi dosegli na tem področju, moramo naprej razvijati, ne jamrati, ampak razvijati naprej, ker imamo možnosti in priložnosti in upam, da bo družinski zdravnik ostal, bom rekel, prvi zaupni sogovornik v zdravstvenem sistemu za pacienta in ga seveda potem spremljal, ko gre naprej v kirurški poseg ali obravnavo k specialistu ali ne vem, če bo potrebno na področju duševnega zdravja in tako naprej. Hvala lepa. Hvala lepa vam za res tisto, kar pogosto pogrešamo v zdravstvu, namreč širino pogleda in konec koncev tudi nek vizionarski pogled v prihodnost. Lepo ste nakazali tudi 3 poti rešitve, ki jih tudi mi z zanimanjem obravnavamo. Ena je delitev vlog v zdravstvenem timu, drugo je digitalizacija, seveda z vso potrebno previdnostjo, tako kot ste prav opazili naše stiske, in tretja je tako zvana debirokratizacija. Tisto, kar tudi mlade ljudi najbolj pogosto zmoti, ko smo jih anketirali, ali se boste odločili za družinsko medicino in zakaj ne, na ljubljanski in mariborski medicinski fakulteti, je bilo ravno to, da je toliko opravil, ne vem, med drugim, če greste čez mejo in nosite zdravila, mi imamo veliko ljudi iz južnih republik, ki potem, ko končajo delovno dobo, se odselijo nazaj dol in vsakič, ko pridejo, odnesejo zalogo zdravil za 3 mesece s seboj, vsakič potrebujo potrditev. Zdravnik mora napisati, kaj in katera zdravila nosi v svoji osebni prtljagi, samo tako kot nekateri novinarji razumejo, da se nam zdi pisanje napotnic birokratsko, ne, to je strokovno opravilo, kot tudi pisanje receptov, ampak take administrativne storitve tudi razumemo, da je za dokazovanje pravice do državljanstva potrebno dokazati prisotnost v Sloveniji, to zelo dobro razumem, sam jaz moram napisati za 5 let nazaj povzetek, kolikokrat in kdaj ste bili pri meni, če ste sploh bili pri tem, in je to dokazilo, da ste bivali v Sloveniji, da se zaslužite državljanstvo. Oprostite, ne spoznam se na delo upravnih enot, samo nekdo, ki je zelo zdrav, potegne takratko, ker je ves čas bil v Sloveniji, pri meni je po 5 letih bil samo 3-krat. A je to dokazilo prisotnosti ali mogoče, kolikokrat ste bili na bankomatu? Provokativna sem zdaj le majčkano, ampak hočem pokazati, kaj so birokratska opravila, ker želim, da bi to vi vsi razumeli, ker ne gre za to, da mora ravno zdravnik to narediti, ne? Tisto, kar je pisanje napotnic, nalogov in tega, o tem sploh ne govorimo danes. Pravzaprav prihodnost sloni na mladih ljudeh. Mi imamo generacijski razkol v naši stroki, takih kot smo tu morda 3. Nas je 22% in pol, 60 let in več med specialisti družinske medicine. Zelo mladih, pod 30 let ali manj, je samo 7%. Ampak nekdo od tistih, ki premošča to vrzel, sedi danes tule z nami. To je asistentka Mateja Kokalj-Kokot, tega ponavadi ne rečem, ampak samo res nekaj dni imam dobro doktorske naloge, nekaj dni. To je doktorska študentka, zelo energična mlada zdravnica v zdravstvenem domu in tudi asistentka pri nas na katedri. Mateja, kako in kje pa ti vidiš rešitev, ker tvoj pogled je pravzaprav tudi zelo pomemben. Nina, najlepša hvala za besedo. V družbi opažamo, da mlajše generacije imajo drugačne vrednote.
To ne pomeni, da so kaj manjši entuzijasti, kot smo bili mi. Samo opozarjajo na težave, na katere mi nismo pomislili. Recimo na to globoko zakoreninjeno kulturo požrtvovalnosti, da dober zdravnik je tisti, ki se razdaja brez omejitev. Strinjam se z mladimi zdravniki, ki pravijo, odgovoren zdravnik ni tisti, ki dela največ, ampak tisti, ki zna delati dobro. Ne bežimo pred odgovornostjo, ampak zahtevamo, da se jasno razmeji med našim delom in sistemskimi napakami, za katere nismo krivi in jih sami niti ne moramo popravljati. Zato tudi se poziva k spremembam. Zato želimo, da se postavljajo jasne meje, drugačna organizacija dela, odprt pogovor o tem, kako naprej. In v tem kontekstu je digitalizacija lahko ima ključno vlogo, ampak samo, če bo premišljeno izvedena. Zdaj, trenutna digitalna orodja pogosto ne razbremenjujejo zdravstvenih delavcev, ampak nalagajo dodatne večkrat te administrativne obremenitve. Ena izmed težav je to, da so sistemi nepovezani. Zato, da zdravniki najdemo določene informacije, moramo skakati iz enega v drugega, ni nam vsem vse vidno. Pomembno je, da je uporabniška izkušnja slaba, zato ker so uporabniški vmesniki pogosto zastareli, nelogični, neprilagojeni kliničnemu delu. Ena izmed rešitev bi bila to, da je potrebno vključiti uporabnike, se pravi zdravnike v razvoj orodij, zaradi tega, da bojo potem ta orodja odgovarjala na realne potrebe prakse. Skupina za digitalizacijo na zdravniški zbornici vidi tudi velik potencial umetne inteligence. Od tega, da bo lahko pomagala pri analizi podatkov, pri triaži, podpora pri odločanju, če govorimo o primarni ravni. Ampak pomembno je, da bodo algoritmi transparentni, preverjeni in etični. Prav tako izpostavljajo pomembno vprašanje varnosti podatkov. Opozarjajo na nevarnost komercializacije zdravstvenih informacij brez ustreznega nadzora. In kar se meni zdi najpomembnejše, digitalna orodja ne smejo odvzeti bistva medicine, kar je človeški odnos med zdravnikom in pacientom. Tehnologija naj zdravnika podpira, ne nadomešča. Mateja, najlepša hvala ti za to. Preden zaključimo to naše današnje srečanje, imamo besedo, ki si jo res zaslužite, saj ste vi tisti, ki zelo dobro upravljate z javnim mnenjem. Bi rada še enkrat povedala, zakaj smo pravzaprav sklicali današnjo konferenco. Ne samo zaradi tega, ker je danes dan družinskega zdravnika, ampak predvsem iz dveh razlogov. Dobro osnovno zdravstveno varstvo, dober dostop do svojega izbranega zdravnika je eden temeljnih kazalcev kakovosti v vseh svetovnih zdravstvenih sistemih, ne samo v Sloveniji. Lahko rečemo tudi drugače. Tam, kjer osnovno zdravstveno varstvo in osebni izbrani zdravnik nista inštitucije, so vsi kazalci zdravstvenega varstva slabši. Upam, da mi boste pritrdili tudi vi, ki imate veliko pogled v to. To je en vidik. Drug vidik, pomembnejši od prvega, pa je ta, da nam je mar naših pacientov. Mi smo šli v ta poklic zato, ker imamo radi ljudi, ker radi delamo z njimi in ker želimo delati tako, kot znamo, kot zmoremo in kot je prav, da delamo. Borimo se samo zato, da bi imeli take pogoje, da bi delali tako, kot znamo, zmoremo in želimo. In hvala, ker verjamem, da boste vi vsi prispevali k temu. Zdaj pa seveda je beseda vaša. Če so se porodila kakšna vprašanja, kakšne želje za pojasnila, morda bi kdo želel od koga od govorcev kakšno individualno izjavo. Izvolite, prosim. Gospa Knavs, izvolite. Ja. Kako gledate na prenovo glavarinskih količnikov v družinski medicini? Kaj prinaša, kakšni so njeni učinki, kakšne so dosedanje izkušnje? In pa še za gospoda Sušlja, kakšen je pa vaš pogled na trenutni limit odklanjanja pacientov in v tem oziru tudi na specifično ljubljansko situacijo? Gospod Sušelj, mogoče vi odgovorite najprej, če lahko, pa se mi dogovorimo, kdo od nas bi. Mateja, zanima bi nas pogled najših zdravnikov. Saša, od tebi bi pa tudi prosila, da imaš dober pregled. Če številka je seveda tudi. Prosim. Morda vsi trije, no? Se dogovorimo za vrsti let, medtem pa gospod Sušelj, izvolite. Ja, bom odkrit, no. Jaz zdaj, hvala Bogu, nisem pripadnik ene inštitucije,
in odgovarjam nekaj politični eliti ali komorkoli, ampak pacientom predvsem. In glavarinski količniki, pa tudi druge stvari, so bili zastareli. So bili zelo zastareli, ker se je v zadnjih 2 desetletjih način zdravljenja in tudi bolezni in tako naprej, so se spremenile in je morala biti sprememba. Sam sem bil večkrat razočaran, ker se te stvari niso prej sprejele. Pa tudi nimam iluzij, da ko enkrat spremeniš, je pa zdaj prišel do konca. Ni res, ker se zdravstvo skozi spreminja in tudi populacija se stara in tako naprej. Tako da jaz osebno pozdravljam spremembo teh količnikov in bi seveda pričakoval, da se bo spremljalo, kaj se je dejansko zgodilo na terenu in se potem čez čas šlo tudi naprej, še kaj, ali pa spremeniti, če je kaj se pokazalo kot neuspešno. Osebno bi si želel, da bi bili količniki taki, kot sem prej v mojemu izvajanju povedal, da bi pokrili za zdravniki, ki jih imamo in ki jih bomo imeli verjetno jutri podobno število. Vse sem vesel, da jih je nekaj več v specializaciji, ampak bi si osebno želel, pa verjemite mi, da je to želja pacientov, da imamo toliko zdravnikov, da imamo pokrite vse paciente. Da imamo takšne glavarinske količnike, da pokrijemo vse paciente, pa ne na silo, ne to na račun kakovosti in varnosti za paciente, ampak zaradi varnosti, zaradi pacientov, zaradi dostopnosti do zdravstvenih storitev in ključne vloge, ki jo ima zdravnik, se mi zdi, da bi bilo to pošteno do pacientov. Dejansko so težke zgodbe na terenu in ljudje, ki nimajo zdravnika, so diskriminirani. Bom kar ta izraz uporabil, so diskriminirani. Smo toliko socialna država, pa imamo še pro bono ambulante, hvala Bogu, vsem prostovoljcem, ki tudi tam delate, pa une ambulante, pa ne vem kakšne, ampak to ni isto, to res ni isto. In imamo potem ljudi, ki so pač deležni enega, bom rekel, kosa pogača javnih storitev, pa ljudi, ki so deležni bistveno manjšega dela. Tako da Hvala lepa. Ja. Mogoče hvala za vaše besede. Lahko ste postavili razliko med tem, ali imaš izbranega zdravnika in ali dobiš najnujnejšo zdravstveno oskrbo, ker to, da se jo da dobiti v Sloveniji, še vedno nekako mislimo in se s tem tudi strinjava. Izbranega zdravnika pa ne razumem. Igor, mogoče kar ti naslednji, da gremo po tej najlažji poti. Kar boste bom jaz. Dve stvari. Glavarinski količniki, kot član zdravstvenega strateškega sveta za zdravstvo sem opozoril na eni od sej na to, da so za glavarinski količniki, ki so do zdaj veljali, povsem zastareli. Se so bili zasnovani na načinu dela, ki je veljal pred desetletji in s podatki, ki so veljali pred desetletji dolgo. Tako da zaradi tega se je šlo tudi v prenovo glavarinskih količnikov, ki bolj pošteno odražajo sedanji način dela. Ampak nič več kot to. Ti količniki so samo drugačen razdelilnik storitev. Seveda je vsak plačni sistem treba nadgrajevati, take stvari treba spremljati in posodabljati in to je bilo tudi obljubljeno, da se bo zgodilo. Tisto, kar ta sistem glavarinskih količnikov nima, je treba vedeti, je, da nima vgrajene nobene stimulacije za kakšen drugačen način dela. Ta način glavarinskih količnikov samo odraža sedanji način dela. Tako so recimo moški v določeni starostni skupini srednjih let manj ocenjeni kot ženske v isti starostni skupini, pa ne zaradi tega, ker bi bili manj bolni, ampak zaradi tega, ker pač manj koristijo zdravstveno službo. Bi bilo pa verjetno smiselno uvesti neke stimulativne elemente, ampak to je stvar prihodnosti, to je stvar razvoja. Jaz sem samo zadovoljen, da je do te prenove prišlo in upam, da se bo to tudi razvijalo. In se mi zdi to ena izmed boljših stvari, ki so se zadnji čas zgodile. Drugo je pa, kar se tiče izbranega zdravnika pa zdravnika, ki ga nadomešča. Imamo študije iz tujine, ki kažejo, zakaj ima
dr. Sušelj prav. Ljudje, ki nimajo izbranega zdravnika po ameriških študijah izpred kar nekaj časa, imajo bistveno večjo umrljivost in porabijo bistveno več denarja. Američani so si te študije lahko privoščili, ker imajo različne sisteme zavarovalništva, pa so lahko to primerjali in so videli, da so razlike tako dramatične, da je tudi z vidika ekonomije države in zdravja prebivalstva pomembno, da ima ljudje svojega izbranega zdravnika za ves čas in da ga ne menjajo. Hvala lepa, Igor, za ta pogled. Mogoče Mateja bi kaj komentirala? V tem trenutku še ne? Ne? Tako? Prosim. Ja, zagotovo, da je ta tako imenovani inštitut izbranega zdravnika zelo pomemben in da si tako mi zdravniki kot bolniki želimo, da bi vsak imel možnost izbire osebnega zdravnika. Je pa tako, kot je bil ta, bom rekel, potreben prenove sistem glavarinskih količnikov, nekako tudi tukaj bilo treba narediti nek, če hočete, drastičen rez v smislu možnosti izbire izbranega osebnega zdravnika. Prej smo govorili, da je bilo leta 2017-2018 najmanj specializacij za družinsko medicino, ravno zaradi tega, ker mladi niso videli neke bodočnosti v tem samo opredeljevati nove pacijente, s tem niso bili zadovoljni niti pacijenti, niti zdravniki in če bi nadaljevali v tem trendu, bi potem družinska medicina v nekaj letih izumrla oziroma ne bi bila več taka, kot je danes, ampak izolirana recimo na neko akademsko stroko. In ravno zato je v tem prehodnem obdobju potrebno sprejeti nekatere ukrepe, stimulirati mlade, kot rečeno se že rezultati kažejo, omogočiti znosne pogoje dela in pa seveda v nekem prehodnem obdobju zagotoviti potem možnost izbire vsakemu prebivalcu države Slovenije, torej izbire osebnega zdravnika, ne samo izbire, ampak zdravnika, ki bo z njim lahko delal kakovostno in si bo vzel čas za njegovo obravnavo. Hvala lepa. Gospod Knavs, ste zadovoljni z odgovorom? Hvala vam za vprašanje. Bi še kdo morda vprašal? Pripomnil? Dodal? Pogosto se sprašuje za naše stališče, kaj mi mislimo, a bi rabil vsak človek svojega osebnega izbranega zdravnika. Jaz mislim, da ste ta odgovor danes dobili. Mi mislimo, da si vsak zasluži osebnega izbranega zdravnika. Mislim, da smem zastopati v tem trenutku vse tukaj prisotne in da si vsak zasluži tudi čas za obravnavo. To, da bi na nekoga od nas napisali 2 milijona Slovencev, ni rešitev. Rešitev je v dostopnosti. Ta zdravnik mora biti tudi dostopen. Več kot ima pacientov, teže bo do njega dostopati in krajši čas obravnave bo in več bo možnih napak. Tukaj odgovarjam na poziv, da bi se teh 140,000 pacientov enostavno prerasporedilo vsem zdravnikom. Nihče od nas si ne želi delati napak in naši pacienti si zaslužijo strokovno, prijazno in primerno obravnavo. Zato smo zasnovali tak sistem, kot je. Pri nas je izbira osnovnega zdravnika, vendar je zgornja meja vendarle nekje postavljena s tem namenom in ne z namenom, da bi se zdravnik v ambulanti dolgočasil. Tudi opravljene storitve to zagotavljajo. Tako da hvala, ker ste prišli. Vidim, da nam je vsem skupaj mar za zdravje naših bolnikov in Slovencev nasploh. Tako da hvala za danes. Za nas je bil to lep praznik. Redko se takole zberemo, da kaj povemo, ker pravzaprav nimamo časa in Saša že računa, koliko časa imamo do ambulante v Kranju, jaz koliko časa imam do svoje. Ob enih bi morala začeti,
Vsi skupaj smo si utrgali čas, ampak bilo je vredno za pacijente. Hvala lepa. Kakšna torta za tak praznik? Ne, to pa ni.